Nagrada Darko Bratina je že v svoji definiciji nagrada, ki pristopa meje. Svoj smo gostili Vilija Hermana in pokazalo se tudi, da ljubljansko občinstvo seveda zanima njegov izraz. To je prekrasen film o proletarcih, o migrantih. To je zgodba celega sveta in zgodba Evrope. Zgodba, ki jo je sprožil kapitalizem, s tem, ko so ljudje postali proletarci v tem smislu, da razen nog, s katerimi hodimo, in rok, s katerimi delamo, ne moremo nič drugega ponuditi.